Živjo, jaz sem Lucija, to pa je Zdravko Lidl. Danes bova spoznala lesko. Igrala se bova s palčkami, potem pa bova ustvarila podstavek za vroč lonec. To so leskove mačice, kačice ali klobasice. V resnici so to moška socvetja. To pa je ženski cvet. Spomladi mora pelod iz mačice prileteti na ženski cvet, zato da poleti iz cveta zraste lešnik. Zdravko, veš, da so te mačice užitne? V gozdu po tleh bova nabrala palčke. Z njimi se bomo igrali. Lahko izdelate hiške za škratke, stolpe, midva pa bova izdelala lestev za škrate.